Yo, Score Gang, dobrodošli v novem review videu, tokrat bom naredil review na tale PlayStation 5. V glavnem, najprej bi rad poudaril, da ta PlayStation je v zuni že eno leto in še vedno ga je zelo težko dobiti. Bodite pozorni v Harvey Norman trgovinah, ker ob novih dobavah ga boste lahko kupili le fizično v njihovih poslovalnicah. Drugač pa v tem videu bom šel čez sam dizajn tega PlayStationa, šel bom čez specifikacije tega PlayStationa in pa rad bi tudi govoril, kdaj se vam splača kupiti računalnik, kdaj se vam splača kupiti PlayStation 5 in pa na koncu tega videa bom tudi povedal vse, kar rabite vedeti o giveawayu za PlayStation 5. Evo, zdaj bi prvo račel čez sam dizajn tega PlayStationa. Zgleda takole, se pravi, je belo-črn, zuni bel, znotri črn, drugače lahko tudi kupite baje ene skine, da imate cel PlayStation črn, ali pa v kakršne koli barvi hočete. V glavnem, prvo, kar bi rekel, je, da zgleda zelo futuristično, meni je to zelo všeč, eni pravi, da zgleda kar router, jim to ni všeč. V glavnem, takole nekako zgleda, pol dobite zran tudi tale stand, ki ga jaz uporabljam za to, da takole stoji gor, sicer lahko tudi brez tega postavite gor, ampak zaradi airflowa, se pravi, da se ne pregreva, pa to je boljš, da imate to gor. Potem tole stojalo lahko drugače tudi postavite tako, da bo vaš PlayStation takole bil, takole približen. Potem jaz imam tukaj le obično verzijo, ki je 500 evrov, se pravi, ima tudi tole odprtino za CD-je. Zdaj osebno jaz mislim, da je boljš, da grete za digitalno verzijo, kot prvo je 100 evrov cenej, kot drugo CD je v bistvu zdaj v današnjih časih skoraj nobena več uporablja. Zdaj, če imate CD-je od PlayStation 4, naprimer, se vam definitivno splača vzeti tole obično verzijo. Potem tukaj na sredini imamo drugače tole tako plastiko, ki se svet. Jaz bi mogoče rajši videl, da bi bila ona plastika, ki se ne svet, se mi zdi, da bi malo bolj zgledal. V glavnem tukaj na sprednji strani PlayStationa imamo USB priključek, potem imamo USB-C priključek. Tukaj v spodi imamo, da pritisnemo gumb, da gre CD ven. Tukaj imamo gumb, da prižgemo PlayStation 5. Zdaj načeloma PlayStation 5 itak lahko prižgeš samo tako, da na kontrolerju pritisneš tipko, tako da te tipke v bistvu ne bote niti uporabljali. Potem tukaj na zadnji strani imamo pa malo več režic, tudi za hlajenje in tako naprej. Pa imamo, se pravi, za priključek za elektriko, da ima power. Potem imamo HDMI priključek, internet priključek in pa dvakrat USB 3 priključek. Tako da to je glede dizajna PlayStation 5. V glavnem, meni je ta dizajn zelo, zelo všeč. Všeč mi je futuristično, všeč mi je črno-bela kombinacija. Tudi pri svojemu setupu pogledam, da je dost kombinacije s črno-belo. Tako da komentirajte prosim v spodaj, ali je vam všeč tak PlayStation 5, ali je mogoče bolj všeč prejšnja verzija PlayStation 4. V glavnem, zdaj bi rad šel k specifikacijam PlayStationa. Zdaj tukaj boste imeli napisane specifikacije. Ne bom jih izgovarjal, ker kakšne dejansko, ne vem kako se točno izgovorim, bom sam neumen izpadel. Ampak sem pa pogledal, kako bi izgledal v bistvu računalnik s temi specifikacijami. Se pravi, ba je tale CPU, se pravi, ki je AMD Zen 2, ima 8 korov, je ba je enak, se pravi, to je procesor, je ba je en podoben, ne lih enak podoben, kakor Ryzen 7 3700X procesor. Potem tale grafična je ba je podobna nekako kakor 2080 grafični, se pravi 2080. In pa RAM ima 16 GB, potem ima SSD noter, tole je drugač prvi PlayStation, ki ima noter SSD, kar pomeni, da bo veliko hitrejš vam zloadal v igro, kakor v prejšnjih različicah PlayStationa. In ta SSD ima 825 GB prostora, ampak k inštalirate sam sistem noter, se pravi na splošno vse to, kar ima UI in tako naprej, imate 670 GB prostora za dejansko, da gor inštalirate igre. Sicer igre so zelo, zelo, zelo velike, imate po 40 GB, 50 GB, nekatere tudi 100 GB, tako da morate tudi malo paziti, ampak itak se vam vse v bistvu shran, tako da tudi če kaj izbrišete pa naslednjič naložite, boste imeli še vedno shranjeno igro. Pol rad bi še omenil, da PlayStation 5 lahko rana igrce na 120 FPS, zdaj večina igr zaenkrat ima še vedno samo na 60 FPS capan, ampak jaz mislim, da naslednje generacije igr bojo imele možnost za 120 FPS, da bojo tudi developeri to delali. V glavnem tudi te specifikacije, ki sem omenil, morate vedeti, da PlayStation 5 bo relevanten še vsaj 4 leta, preden sploh nov PlayStation vam pride, mogoče še celo več, glede na to, koliko je že zdaj le težko s PlayStation 5 pač ga sploh na splošno dobiti. Kar pomeni, da bo definitivno relevanten del časa, kakor če kupite en medium budget
PC, se pravi, ne najslabši PC, ne najboljši, ampak jih nekaj vmes. In pa, se pravi, digitalna verzija je samo 400 evrov, medtem ko obična verzija je samo 500 evrov. Zakaj je pravim samo? Zato, ker to primerjam z računalniki. In tudi morate vedeti, da ta PlayStation 5 ima tudi ray tracing, možno se pravi, da se lahko vidite noter v ogledalu, v igri, se pravi, tudi v šipah in tako naprej. Se pravi, kaj še ne igre, pozdrav tega rana je na 30 fps, ker to je tudi že na tem mojem računalniku, ki je zelo zmožen, že težko ranaš več kot 30 fps. In morate vedeti, da PlayStation 5 je samo en in developeri, ki razvijajo igrce, lahko tukaj le vse testirajo samo na tem enem sistemu in bo na vseh PlayStation 5 enak delu špil, kar pomeni, da ga lahko veliko boljš optimizirajo, da bo veliko več FPS-a vendu, bo veliko več kvalitete, kakor nek računalnik je ekvivalenten PlayStation 5, zato ker po računalniku mora developeri gledati, morajo pač zoptimizirati na procesor, na grafično, pač vse se skupaj gleda, vse se meša in tako naprej, medtem, ker tukaj je samo en in je res veliko lažje zoptimizirati, tako da definitivno, če hočete imeti mer v zvezi z igranjem iger, pa hočete igrati next gen igre, bi res priporočil PlayStation 5. V glavnem, zdaj sem tukaj, kogar sem prej rekel, ker sem gledal, kako bi se stavil ekvivalenten računalnik PlayStation 5, koliko bi približno vas prišlo. In kogar sem omenil, Ryzen 7 3700X, ekvivalenten procesor, ki je noter v PlayStation 5, je 335 evrov, potem grafična kartica RTX 2080, se pravi RTX grafične so tiste, ki so imele prve sploh možnost za ray tracing, tako ker ima tudi ta PlayStation, je 843 evrov, potem imamo, zdaj sicer grafične je tudi zdaj zelo težko dobiti, tako da so te cene še višje za grafične kartice, potem imamo 16 GB RAM-a, tukaj sem najdel en RAM, ki pač gledal sem tako, da je čim cenej lahko, pa da še vedno pač ne bo karkoli šlo na robe. Je 83 evrov, potem en SSD, ki je 1 tera, se pravi, tukaj noter imamo SSD z 870 giga, kar je manj kaj 1 tera, pa pol, če naložite gor sistem, pa to imate nekako 670. Tako da, I guess, bi lahko mogoče gledal 500, ampak sem rekel, rajš 1 tera, ker z računalnik imate pol tudi druge igre, druge stvari gor, ne samo računalniške igre. Se pravi, nas pride en SSD 104 evre, oziroma 105. Potem en napajalnik sem gledal za grafično RTX 2080, je dobro, da imate nekaj 600 W. Pri napajalniku ne smete lih gledati na ceno, je bož, da imate kaj božga. Še vedno sem probal neki nizkocenovno najdati, se pravi, tale ima vsaj bronz oznako, da je vsaj nekak verifajan, je 65 evrov. In pa pol rabite tudi neko ohišje, to ohišje je pa tukaj zdaj 55 evrov, se pravi, tam okoli 50 evrov se mi zdi, da je dejansko zelo pocen za ohišje, pa tale tudi recimo lepo zgleda. In zdaj skupi, ker sem tole dal vse v kalkulator, vas pride v bistvu 1500 evrov za cel računalnik in to je brez monitorja, to je brez tipkovance, to je brez miške. Pri PlayStation 5 pač vi dobite zraven kontroler, televizijo ima že skoraj vsak, tako da itak igrate na televizijo. Tako da ja, PlayStation 5 je v bistvu 1000 evrov cenejši kot ekvivalenten računalnik. Zdaj jaz osebno sem vedno rajši imel računalnik, sem vedno rajši na šparu za računalnik, ker se mi zdi, da lahko veliko več stvari naredim z računalnikom, sploh streamanje, a ne. Ampak, če govorimo tukaj, da ima nekdo budget 500 evrov, pa da želi sestaviti računalnik z teh 500 evrov, ne bo dobil nič dorga ven, medtem, ker za 500 evrov PlayStation 5 bo lahko igral vse igre, ki jih bo kdajkoli hotel, lahko bi isto na YouTubeu, kot sem menil na Netflixu in tako naprej. Tako da res, za tako ceno, če imate tak budget, definitivno priporočam PlayStation 5 v primerjavi s PC-em. Zdaj, da še enkrat poudaram, spravo PlayStation 5 boste lahko dobili le fizično v Harvey Norman poslovalnicah ob novih dobavah, tako da boste pozorni, ne boste mogli dobiti tega preko spleta, ampak samo fizično. Potem cena digitalne verzije, ki je po mojem mnenju boljš, kakor da imate obično verzijo, zato ker za CD itak večina vas ne bo rabil, je 400 evrov, medtem ker obična verzija je 500 evrov, tako da to sem hotel še povedati. Zdaj pa za konc bi pa rad še povedal vse glede giveawaya. V glavnem giveaway poteka na mojem Instagramu, link boste imeli spodaj v opisu, se pravi, vse, kar rabite narediti je, rabite všečkati to objavo na mojem Instagramu, se pravi zadnja objava o PlayStation 5 giveawayu, potem morate označiti pod komentar enega prijatelja in pa morate followati moj profil in pa Harvey Norman Slovenija profil, vse boste imeli
itak označa na Instagramu, tako da pejte v spodi pod opis, vse naredite, kar tam bo. V glavnem, zmagovalca giveawaya bom pa izžrebil na mojem storiju, na Instagram storiju 24. decembra. Ne bom mogel na streamu izžrebat, ker me takrat ne bo doma, bom v Angliji in bom tudi v Londonu, tako da v Londonu ne bom mogel verjetno streamat tega, ampak boste imeli pa na mojem storiju, kdo je zmagovalc, zmagovalca bom pa tako kontaktiral in mislim, da bom imel 8 dni časa, da mi odpiše, da so vse zmenimo, ki bo prejel PlayStation 5. Tako da, srečno vsem tekmovalcem, upam, da vam je tale video drugač pomagal pri odločitvi, a želite imeti računalnik ali PlayStation 5. Tako da, to je to. Stisnite like, stisnite subscribe, pa se vidimo naslednjič. Uživite. Ajde, čau, folks.